Z mano v studiu je še vedno Barbara Krajnc-Avdić, še vedno se pogovarjava o v bistvu, kako je biti igralec v Sloveniji, o čustvenem spominu in vseh teh zadevah. Barbara, da vas najprej posvetiti malo tebi. Kako si ti pravzaprav začela kot igralka? Ja, najprej sem si želela biti igralka, potem sem šla pa na sprejemne na akademijo. Poleg tega, da si igralka, ti tudi ogromen poučuješ. In najprej me zanima, ti delaš na SVŠ, Google in a mi lahko pomagaš najprej, kaj pomeni ta kratica? To je kratica za srednjo vzgojiteljsko šolo, gimnazijo in umetniško gimnazijo Ljubljana. Dobro, to je zelo zahtevno ime. Ni to igralska srednja šola? Ne, to je gimnazija oziroma to je vzgojiteljska šola. Tri šole so v bistvu tukaj. Vzgojiteljska šola, gimnazija in pa umetniška gimnazija. Umetniška gimnazija je gimnazija z strokovnimi predmeti, umetniškimi strokovnimi predmeti. Imamo smer sodobni ples, pa gledališče in film. In jaz poučujem na smeri gledališče in film. Dobro. In a je to taka šola, na katero je zelo težko prijeti? Zato, ker imaš pa, če ne, verjetno so težki sprejemni izpiti. Ne, ni sprejemnih izpitov. Je pa veliko zanimanje za to. Na gledališko-filmski smeri ni sprejemnih izpitov, na smeri sodobni ples je. Ker pa je pač veliko učencev želi priti na to šolo, je kriterij učna uspešnost. Kar je tudi smiselno, zaradi tega, ker gre za zahteven program. Ker to je čisto normalna gimnazija, ko jo dijak konča, je gimnazijska maturant. Plus še ima določene strokovne predmete, ki pač jim vzamejo veliko časa. Kaj točno pa ti poučuješ na tej šoli? Jaz poučujem igro in govor. To je v bistvu delavnica, to je strokovni predmet, je postavljena kot delavnica, tako da jaz ne delam recimo s celim razredom 30 ljudmi, ampak 15 ljudmi. Ta del... Del igre, ki ga poučuješ. Kaj konkretno pa je to? Ja, pač od prvega letnika pa do četrtega letnika gremo skozi določene faze. Se pravi, najprej sigurno, kako se spopadati s tremo, kaj sploh pomeni zate stati na odru, kakšne občutke imaš v zvezi s tem, kako si pomagati pri temu, potem čisto neke bazične stvari, kako se premikati po odru, kako se odzivati na soigralca ali pa partnerja. Ful velik del v prvem letniku recimo je posvečen skupinski dinamiki, da se najprej skupina vzpostavi. Potem kasneje pa se potem tudi srečamo s tem čustvenim spominom v tretjem letniku, kjer spet delamo na nekem orodju, ki se mu reče substitucija, da si predstavljamo drugega človeka, s katerim se pogovarjamo, nekoga drugega, se pravi, da se jaz zdaj ne predstavljam tebe, ampak da namesto tebe recimo tukaj postavim svojega... Koga bi postavila? Hišnega ljubljenčka. Zanimiva izbira. Ali pa nekoga recimo, ki ga poznam, svojega očeta. Zato, da pač lažje vzpostaviš nek odnos. Ja, da mi ni treba igrati tega odnosa, recimo, če vloga zahteva. Jaz ne rabim potem zdaj, ker jaz pač, ali pa ljubimca, evo, mi dva nimava tega odnosa, Nimava, Morava pa to igrati. In zdaj, če bi jaz to zdaj igrala s tabo, prvič bi bila v zadregi, drugič pa, ne vem, bi lahko samo igrala ali pa glumila zdaj to, da sva mi dva ljubimca. Če pa si jaz predstavljam svojega ljubimca ali pa svojo ljubezen ali pa nekoga, ki ga ljubim, s katerim sem intimna in tako naprej, pa jaz nimam, ne vem, nobene težave, ne vem, tebe pobožati, pa te lepo pogledati. Jaz tudi nimam nobene težave. Nimaš tudi brez tega, ne? Ja. No sej, tehniko v bistvu uporabljaš takrat, kadar jo potrebuješ. Ja, razumem. Ampak predstavljaj si zdaj, da res ne bi bila tako lepa in tako simpatična, kot sem zdaj, ampak bi tukaj sedel nekdo, s katerim res ne bi želel imeti nekega odnosa, ki ga pa moraš igrati, ne? Razumem, ja. Boš pa uporabil tehniko, ne?
Ha, se pravi, to je v bistvu tudi tako uporabno v vsakdanjem življenju, kam je kaj do življenja. Zdaj, če jaz prav razumem, namen, kako ti začneš, je najprej se morajo dijaki, dijakinje pri tebi počutiti zelo udobno, da so v bistvu, da so sproščeni, da se lahko izražajo, da imajo občutek, da lahko delajo karkoli želijo in šele kasneje, ko se nekako že vzpostavi neka dinamika, se začnejo učiti tehnike. Se pravi, v bistvu nekdo, ki je mogoče prihaja iz enega okolja, kjer je že delal v nekem ljubiteljskem gledališču, bo mogoče mogel najprej narediti korak nazaj, zato da se gre skozi osnoven proces in šele potem se bo učil igralske tehnike. Ja, ali pa ne, ali pa je v bistvu že pripravljen na to in je v veliko pomoč ostalim, ne, ker se začenjajo učiti. Ne. V bistvu sprejemate kogarkoli. Absolutno, ja. Zdaj, a se običajno dijaki pa dijaki neko zaključijo SVŠ Google, a se upišejo večinoma na GRFT, na nekakšno drugo smer? Ne, se to je tudi zanimivo. Ne? Mi imamo zdaj dva razreda gledališko-filmske smeri, kar pomeni okrog 60 učencev in v prvi letnik se vsi upišejo zato, ker želijo biti igravci ali pa režiserji ali pa to dvoje, no, v glavnem. Ko pa končajo v bistvu četrti letnik, so pa oni že kar dobro seznanjeni s tem, kaj pomeni biti igralec ali pa kaj pomeni ta poklic in se jih odloči tako približno okrog 10 recimo vsako leto, da gre na sprejemne na akademijo. Ja, kar pomeni, da bi iz tega lahko sklepal? Pa ne vsi na igro, ne? Aha, da gre pač na... Na režijo, na gledališko režijo, na filmsko režijo, na dramaturgijo, na kamero, ne, na igro. Ja. V bistvu ti ponud različen spektr možnosti, ja. Veš, kaj ti v bistvu odgovarja. Zdaj bi se pa jaz mogoče še malo posvetil igralski tehniki, kot sami, se pravi tist, kar se dela nekak tretji, četrtletnik. Vedno mi je težko biti žalosten. Sicer ne igram zares v nobeni takih situacij, ampak tako, če bi mogel biti žalosten, kako bi uporabil recimo čustveni spomin? Ja, mislim, obstaja tudi vaja čustvenega spomina. Jaz tega v bistvu ne delam z dijakinjami in dijaki še. Zato, ker je mogoče malo bolj zahtevna vaja, ki pa deluje na tak način. V bistvu, igralec izbere nek travmatični dogodek iz svojega življenja, potem pa se ne vrača v ta travmatični dogodek, ampak v bistvu gre samo z svojimi čutili skozi okoliščine, ki so bile takrat prisotne v tistem travmatičnem dogodku. Zvok. Ajmo reči, ti me vodiš, ja, in ti me vodiš skozi to, ko jaz prvič delam to vajo, delam z mentorjem, delam z nekom, ki me vodi. In v tem primeru sem jaz mentor. V tem primeru si ti mentor. Sem tako malo tak zoparen mentor. Ne, ker se ti ne bom odprla. Ok, dobro. Se pravi, v bistvu sem zelo tak spodbuden, potrpežljiv in zanima me, se pravi, ok, predstavljaš si eno travmatično izkušnjo. Ja, in ti mene vprašaš, ne, ti mene vprašaš, ne vem, kaj si imel takrat, kaj si imela takrat oblečeno, ne, in začuti, kar si imela takrat oblečeno in jaz pač začutim tisto tkanino ali pa tisto stvar, ki je bila drugačna, volno, karkoli. Potem, kakšni zvoki so bili takrat prisotni, pa zaslišim tisto pogovarjanje v sobi zraven ali pa, ne vem, pihanje vetra ali pa vihar od zunaj ali pa whatever, kar se je dogajalo. Kaj si videl takrat, pa zagledam tisto sliko, ki visi tam, pa zagledam tisti uguljen kavč, ki je bil in tako naprej. Se pravi, greš skozi vseh teh pet čutil in ponavadi se pač oseba, ki je bila v travmatičnem dogodku, na neko čutilo odzove. Se pravi, nekaj sproži čustveno reakcijo. Ti ne veš, kaj. Ja, nekaj. Recimo, zagledam tisto sliko. Aha. Slika. In jaz potem več v bistvu nikoli ne grem v ta travmatičen trenutek svojega življenja, ampak v bistvu vadim, treniram samo to sliko. Samo, se pravi, kako si se takrat počutila? Mislim... Ne, kako sem se počutila. Samo sliko. V bistvu predstavljam si to sliko, ker je to trigger, to je sprožilec za mojo emocijo. Se pravi, jaz v bistvu, ko grem skozi to, vadim, gledam tisto sliko, ne? Predstavljam si tisto sliko. Ne? In takrat doživiš to čustveno reakcijo. Takrat to doživim, ne? Ampak najprej moraš iti pa skozi vse stvari, da ti vidiš, kaj je v bistvu sprožilec. Razumem. Pri vsakem od nas je nekaj sprožilec, pa ne vemo, kaj v bistvu, točno. Ne? Ni celi dogodek, nikoli ni celi dogodek. Ja. Vedno je neka čutna zaznava. Ali nekaj, kar... Oprosti. Ne, v redu. Sem se pogovarjal. Ampak proces je v bistvu, da ti najdeš eno zadevo in potem, ko si na odru, ti uporabiš
to stvar, recimo tem primeru. Samo sliko, ja. Samo sliko, sam sliko, ja. Da podoživiš to emocijo in potem ti dejansko na odru občutiš. Tako, da se to sproži. Ampak to moraš kar nekaj časa vaditi, da se to sproži samo po sebi. Ne? Barbara, najlepša ti hvala za tvoj pogovor. Jaz ti želim veliko sreče še naprej. Če vas torej zanima igralsko delo, igralsko življenje, vam predlagam, da se upišete na eno od umetniških gimnazij, ki jih najdete po Sloveniji, to je SVŠ Google, umetniška gimnazija v Novi Gorici ali pa umetniška gimnazija v Ljutomeru. Tam boste spoznali različne pristope in boste videli, če vam igralstvo pravzaprav odgovarja. To pa je bilo vse za danes. Lepo se imajte še naprej. Lahko noč. Nasvidenje. Mogoče bi mogel že prej nehati. Predeleč je šlo.